tisti dan, ko je prišel pač čas za obhilo, sem vprašala mami, ne, pa zakaj moram iti sploh? Močem iti, zakaj moram iti? In je rekla, pa zato, ko gre vsi, ne. Živjo in dobrodošli spet nazaj v mojem kotičku. Današnji video bo mal bolj klepetal moje razmišljanje o zadnjih dneh v bistvu. Tako da mogoče se boste strinjali z mano, mogoče se ne boste strinjali z mano, mogoče bo, se bo začela kakšna debata, mogoče potencialno. Vabljeni, da poveste svoje mnenje, vabljeni, da komentirate, tako da vabljeni tudi, da se naročite. Kratka je, moje razmišljanje o zadnjem času. Pazila sem, v zadnjih parih dneh, ko so bila pač z Janom, s fantom na vikendu na Koroškem, izolirana nekako, izolirana od preostalega sveta, od vsakdanika, od televizije, od telefona, sem v bistvu opazila, da sem mirna. Nimam tesnobe, da ne čutim nekih pritiskov. Ja, sem opazila, da se v bistvu boljš počutim. To mi je bilo zanimivo in sem začela razmišljati in v bistvu sem tudi nedolgo nazaj gledala video, ki ga bom linkala od ene tuje youtuberke Kathleen Lights, video na temo Instagrama. To nekako me je spravilo to razmišljanje o primerjanju. Kaj jaz počnem, kaj ti počneš, kaj imam jaz, kaj imaš ti. In v bistvu sem se začela spraševati, koliko se dejansko sploh zavedamo, da to delamo. Ne? Verjamem, da nekateri bolj, nekateri manj. Ampak me zanima, koliko imamo to v zavesti. Ne? Koliko imamo to v zavesti, ko gremo čez vsakdanjik, ne? Ko se zjutraj zbudiš in ostaneš in se zrihtaš in greš v službo, če imaš službo. Hodeš po ulici in gledaš okol in srečaš nekoga. In koliko je v bistvu tega, kar delamo, koliko je v bistvu naših odločitev, ki jih sprejemamo, samo nekak posledica tega primerjanja. Ne? Posledica tega, da si pač v tistem trenutku nekaj nekoga videl in ti dobil asociacijo in te spomnil, aha, ja, mogoče bi pa jaz tudi to pa to. Ne? In sem začela razmišljati, koliko je močna ta povezava med mojo zmanjšano tesnobo in pogostostjo uporabe Instagrama, Facebooka in tega vsega. Včasih, ko odprem Instagrama, ne, in začnem gledati in vidim eno kolegico, ki ima lepo družino, ki ima že, ne vem, 3 otroke, ful lepo hišo in psa in skozi nekaj potuje in konstantno nekje, ne? En dan tukaj, en dan drugje in naslednji dan je že na drugem koncu sveta, ne? In se pravi, ima in družino, skrbi za otroke, skrbi za dom, ima moža, ima uspešno službo, kariero, ima čas, da peče piškote, da nakupuje, da si prvoš ful lepe obleke, lepe torbice, ima čas, da se druži s prijateljicama, ne, in da hod po kavah in ima hobije, športa. In jaz recimo to gledam, ne, in če dalje bolj usrano se počutam, ne. Ker jaz nimam vsega tega. Jaz ne zmorem vsega tega, jaz niti ne vem, kako bi dosegla vse to in imela vse to, ampak jaz hočem vse to, kaj se to gledam. Pa se ostavim in začnem razmišljati, a jaz dejansko hočem vse to? A jaz zares hočem vse to? Ali čutim pritisk, da imam? A se jaz v resnici želim vse to? A rabim vse to? A hočem, ne? Pač to tako. Zanimivo mi je se ustaviti včasih in vprašati, zakaj sprejemam ene odločitve v življenju. Ne? Če mi ne lajka fotke na Instagramu, tok pa tok ljudi, a pa sploh ni vreden, da objaviš sliko? Moje bistvo in moje sporočilo je v bistvu nekako, da se je fajn včasih ustaviti pa vprašati, zakaj nekaj počnemo. Da se je fajn ustaviti in vprašati, zakaj smo se odločili za eno stvar in ne za drugo. In kaj v resnici želimo, a ne? In zakaj to želimo? Zdaj spomnim se, ko sem bila mlajša, ne, ko je napočil dan, ko sem šla k obhajilu. In jaz pač nikoli nisem zelo trpela, no, ampak pač nikoli mi ni bilo to posebej užitek, mi ni bilo hoditi k veruku in vse te crkvene stvari. Tisti dan, ko je prišel pač čas za obhajilo, sem vprašala mami, ne, pa zakaj moram iti sploh? Močem iti, zakaj moram iti? In je rekla, pa zato, ko gre vsi, a ne? In meni pa to takrat toliko nepojmljivo, pač moram nekaj narediti, zato, ker tudi drugi. In koliko eni stvari v življenju počnemo zato, ker jih drugi počnejo, pa zato, ker se drugim zdi normalno, zato, ker sam da je mir, a ne? Sam da je mir, kaj bi pa drugi rekli. Se pravi, oni drugi, vsi drugi, oni so standard, a ne?
kdo so ti drugi? To si ti, to sem jaz, to smo vsi, a ne, vsi smo drugi, vsi smo mi. Vsi vse sodimo in noben novenga. Ne vem, če ima sploh nekarkoli. Rep pa glavo ta video, no. Mogoče sem nekako hotla eno zadevo, da ti se malo izpovedati o svojih razmišljanjih v zadnjem času. Hodla sem vas spet malo pozdraviti. Mogoče, tako kot sem prej rekla, kakšno debato sprožiti, če bo kdo kaj komentiral. Kako se vi počutite, kako vi dojemate vse te socialne družbene omrežja in te stvari in uporabo teh. Jaz nekako sem se odločila, da bom malo bolj omejila to. Vsak se odloči po svoje. Je nekako tudi smisel tega videa, da mogoče spodbudim zavestno razmišljanje. Kakšna mlajša oseba to gleda, ki še odrašča, ki se še išče. Ni vse tako rožnato, kot je na Instagramu. Ne? Tako da, odklop, počitek, narava, ljudje, ki ti prenašajo veselje, pozitivno energijo. Pogrešala sem vas, hvala, ker ste se družili spet z mano v mojem kotičku. Lepo se imejte, pa se vidimo naslednjič. Čau.